this good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Circa scole plebe, popolne smo. Samo najboljše tri ekipe lahko v majskih počitnicah nastopijo v prestižnem tekmovanju v strahovalni skupini na mračni plaži. Ki misli, da je stop finale pošasti, nič ne more Franky ali bolje najšipkejši člen. Skočila sem, preden sem obstala. Morala bi narediti obratno in potem se... Nehaj! Še vedno si na preizkušnji za sprejem v ekipo in se boš morala za napredovanje še posebej potruditi. Gulja, prinesi mi sok, prav? Ostale pa kar vadite. Daj mi tole, ti povzemi tisto. Zato je moj obraz moder. Tvoj obraz je že tako in tako moder. Ej, Franky, kako gre v strahovalni trening? Super, res je. Pripričana sem, da Clio sploh ni zahtevna. Ali naduta? Ja. Ali arogantna? Ali zoprna? V redu, ampak takšna je samo zato, ker si želi iz nas izvleči najboljše. Veš, Dino? Ime mi je Draculora, tvoje rana gori. Pretvarjaš se, da ti nismo všeč, pa vendar še greš z mano na ples shoda duhov. Zakaj si me uščipnila? Ker grem s tabo samo v tvojih sanjah. Pobriši me tukaj, preden si ti še bolj polesti. Ognjen je tako zoprn. Vendar mi je zmeraj bolj všeč. Fuj, mislim, da se da jaz sanja. To je bilo za nič. Se šališ? Točka je bila odlična. Odlično, ni dovolj dobro. Mora biti popolnoma brez napak, da pridemo na mračno plažo. Pravi imaš, kot po navadi. Pokazala bi ti rade novo točko, ki jo vadimo. Da slišim M, da slišim I, da slišim G, M, O. Mi gremo, mi gremo, mi gremo. Kaj pa je zdaj to, nekakšna slaba šala? To ni šala. Ne boš nam več ukazovala. Poznali bomo zvezde v popularni šolski predstavi zgodbe zle strani. To počnejo vse dobre mačke. Vso srečo na državnem. Zakaj si že zmeraj tukaj? Novo pečena sem tukaj in nihče me ne jemlje resno. Razen tebe. In zaradi tega jemljem v strahovalno ekipo zelo resno. Torej, ostajem tukaj. Zakaj si se tako obirala? Ej, glede na to, da sem edina ostala, bi skoraj bil čas za napredovanje, kaj? Prav, sedaj si del ekipe. Nič več. Dajmo, Gulja. Treba bo izdelati letake, ker potrebujem svežo kri za ekipo. Audicija je jutri.